Že od majhnih nog letališče v Ajdovščini navdihuje pilota in danes svetovno prepoznavnega proizvajalca ultralahkih letal Iva Boscarola. V srednješolskih letih je združeval ljubezni do fotografije in letalskega modelarstva, ki sta s časom postali tudi njegov način življenja. Med drugim novinarja in tiskarja je leta 1987 Iva Boscarola navdušilo letenje z motornim zmajem. Sledila je ustanovitev zasebne tovarne letal, imenovane Pipistrel. Jaz sem bil takrat dejansko prvi zasebni proizvajalec letal v bivši Jugoslaviji. Imel sem sicer drugo dejavnost, tisk, fotografijo, oblikovanje, ampak ker sem začel takrat z motornim zmajarstvom, tudi iz hobija, sem dejavnost preregistriral tudi v izdelavo letal. Samo ime izhaja iz latinske besede netopir. Ko smo še takrat nelegalno leteli v večernih urah z motornim zmajem v zraku, smo zgledali kot veliki netopir in iz tega je išlo tudi ime. Domačini so nas namreč tako imenovali. In ker sem vedel, da bom moral svoje letala izvažati v tujino, tujina je bila takrat najbližja seveda Italija in po italijansko netopir je pipistrelo oziroma pipistrelus po latinsko, smo potem to blagovno znamko tudi ohranili še do danes. Naša letala sedaj seveda letijo bistveno boljše kot netopiri, ampak ker je ta blagovna znamka se tako prijela, jo ohranjamo. Kar se pa tiče vizije, veste, vizija mora ostati. Ne? V vizijo zapišete to, kar se bo dogajalo s podjetjem čez 10-20 let, ne? In to je energetska učinkovitost letal, biti drugačen, biti najboljši. Strategijo pa spreminjamo dnevno, ne? In to je naša največja prednost, da smo vedno na trgu, da je kriza vsak dan in smo zaradi tega močni in da se zjutraj odločimo, kako bomo delali, zato da smo lahko na trgu na pravi način in v pravem trenutku. Pravi trenutek podjetje Pipistrel izkoristi na pravi način leta 1995. Spreminjanje trenda v majhnem letalstvu je izvalo razvoj prvega dvosedežnega motornega jadralnega letala, kar je utrdilo prepoznavnost podjetja na mednarodni ravni. In če se ne bi takrat odločili, da gremo v razvoj letala, bi verjetno umrli tako kot večina proizvajalcev motornih zmajev. Seveda, ker smo izhajali iz države, ki jo nobeden ni poznal in smo bili neznan proizvajalec, smo morali se odločiti, da naredimo nekaj dejansko zelo revolucionarnega, ker če ne, verjetno bi bilo s prepoznavnostjo zelo težko nadaljevati. In pogledali smo enostavno, kaj na trgu manjka, na področju ultralahkih letal takrat jadralnega letala s pomožnim motorjem ni bilo. To sem začutil nekako kot tržno nišo potencialno. In seveda smo se odločili, da gremo v to smer. Ni bilo lahko orati ledino, vendar ko smo prvič predstavili to letalo, je bilo za njega tako zanimanje, da smo na sejmu dobili preko 60 fiksnih naročil in smo dejansko z denarjem kupcev potem dokončali razvoj. Takrat se je začela zgodba Pipistrela, da je bilo vsako leto uspešnejše od predhodnega. Proizvodnja ultralahkih letal temelji na načelu kakovosti, varnosti in motivacije zaposlenih. Ivo Boscarola v svojem podjetju nagrajuje ideje, ne glede na to, ali so sprejete ali ne, z 10 evri. Najboljša ideja meseca je nato nagrajena s 500 evri, najboljša ideja leta pa dobi 5000 evrov. Leta 2003 je podjetje odkupilo tudi visoko postavljene standarde proizvodnje po vzorcu avtomobilske industrije Toyota, imenovane sistem 20 ključev. Ja, veste, mi jemljemo letalstvo kot zelo, zelo resen posel, ne, od njega odvisno življenje in zato smo rekli, gremo od začetka vzeti najvišje možne standarde, take kot ima ta Airbus in Boeing, tudi informacijski sistem imamo popolnoma enak, sledljivost, mi za vsak del vemo, kdo ga je naročil, kdo ga je kupil, kdaj ga je kupil, kdaj je prišel v podjetje, kdo ga je pripeljal, koliko časa je bil v skladišču, pri kakšni temperaturi, kdo ga je montiral in tako naprej, da ne naštevam preveč. Imamo lasten sistem barkode, ki vse to vodi, tudi vsa dela, tako da mi v vsakem trenutku se ve tudi za vsakega delavca, na kateri operaciji dela. Ta sledljivost v letalstvu je pomembna. Je pa tudi res to, da je kakovost primarna v izdelavi letal. Mi ne moramo imeti, ne vem, norme, ne? Ker meni je bolj pomembno, da je letalo varno narejeno,
ker prijaslej se bo nekdo v njega vsedil, ne, in je seveda delovc, ki ga dela, mora biti zbran, mora biti zadovoljen, mora biti motiviran in pa mora odgovorno opravljati svoje delo. Tako da je to drugačna proizvodnja, mal bolj zahtevna kot pa recimo avtomobilski industrija ali pa v nautiki. Podjetje Pipistrel je za svoje dosežke v razvoju na področju ultralahkih letal prejelo številne nagrade doma in v tujini. Med drugim tudi najvišje priznanje Mednarodne letalske zveze. Oktobra lani je za prispevek podjetja k razvoju okolju prijazne tehnologije ter za uveljavljanje zmagovite inovativne filozofije, s katero je tudi Slovenijo postavilo med tehnološke velesile, zlatim redom za zasluge Republike Slovenije odlikoval predsednik države dr. Danilo Türk. Veliki izzivi in ljubezen do letalstva so bili nagrajeni trikrat zapovrstjo na natečaju letala prihodnosti ameriške vesoljske agencije NASA. Leta 2007 je bilo Pipistrelovo letalo najbolj varno ultralahko letalo, 2008 najbolj tehnološko razvito. Leta 2011 pa je bilo prvo štirisedežno letalo na električni pogon Taurus G4 najbolj energetsko učinkovito ultralahko letalo. Možnost prijave imajo vsi, tako so recimo do leta 2007 se jih je prijavilo, mislim, da 170 proizvajalcev in tako naprej. Tokrat so bili pa kriteriji tako visoko postavljeni, da se je uspelo uvrstiti na samo tekmovanje samo štirim ekipam. Ena je bila sponzorirana od Airbusa, druga je bila od ameriške univerze Embry-Riddle, tretja je bila tudi nemška ekipa, ki ima za seboj Siemens in pa Bosch in pa seveda mi. To letalo je seveda bilo narejeno namenoma za to tekmovanje, ker so bili pogoji tako ostri, da z standardnim letalom ne bi mogli iti. Tam je bila namreč zelo pomembna poraba energije na potnika. Letalo je moralo preleteti čim večjo razdaljo s čim večjo hitrostjo in istočasno porabiti čim manj energije. Vse energije so bile rangirane, tako da so bila pač dovoljena vsa pogonska sredstva, od ne vem, bencina, dizla, elektrike in tako naprej. Vsako gorivo je imelo svoj faktor. Elektrika je imela po našem mnenju za nas najboljše izhodišče, ker to področje poznamo in smo se odločili za električno letalo. Naredili smo štirisedežno, ker je bilo tudi razmerje potem do štirisedežnega letala najboljše. Tako da smo seveda naredili prvo štirisedežno električno letalo na svetu sploh in z njim zmagali. Mi smo uspeli pripeljati potnika praktično za 5 evrov 700 km daleč. To je več kot dvakrat več kot tisto, kar so bile zahteve NASA, zato da smo se lahko tja uvrstili. To pomeni, da smo dejansko premagali v tem trenutku, ne glede na denar, ki ga ima, celotno avtomobilsko industrijo. V tem trenutku namreč ni avtomobila na električni pogon, ki bi lahko štiri potnike prepeljalo 400 km daleč s povprečno hitrostjo 200 km na uro. Mi smo pa to naredili. Tok dogodkov tekmovanja NASA Green Flight Challenge in zmago Pipistrelovega letala Taurus G4 dokumentira tudi knjiga z naslovom NASA Blog, ki je izšla decembra lani. Ja, ta knjiga je nastala zelo spontano. Čez dan smo imeli seveda tekmovanje, drug dan so vsi moji zaposleni nestrpno čakali, kaj se dogaja. Ne? In zato sem jaz čez dan, ko sem spremljal tekmovanje, sem tudi pridno fotografiral, ne nazadnje fotografija ena mojih velikih ljubezni. In si zapisoval, kaj se dogaja in po noči, ko so drugi spali oziroma si odpočili za naslednji dan, sem jaz pisal ta blog, ki sem ga potem pošiljal domov. Na spletni strani so ga objavljali in potem ga je tudi časnik Finance poobjavljal, tako da ga lahko cela Slovenija gledala. In odziv je bil zelo zanimiv, cela Slovenija je za nas navijala tako kot na smučarski tekmi, ne, in posebno ti komentarji so bili zelo zanimivi in zelo hitro se je pojavilo tudi vprašanje, ali bomo to potem izdali v kakšni knjigi ali ne.
No in glede na to, da smo potem, ko smo prišli domov, to živeli tudi tak lep sprejem in potem še pri predsedniku države odlikovanje in tako naprej, sem napisal še nekaj nadaljevanj in potem je tega materijala bilo dost, tako da je nastala ena taka luštna knjigica, ki so jo seveda Slovenci lahko že tudi kupili, vseh Mercatorjih, megacentri Mercatorja se jo še vedno da dobiti. In v naslednjih tednih bo pa šla tudi v angleškem jeziku, predvsem za naše zastopnike, za naše fene tudi po celem svetu, ker seveda zdaj vejo, da knjiga je. Slovenščina je pač tak jezik, da jo govori 2 milijona ljudi, vsi ostali pa pričakujejo knjigo v angleščini. In enostavno moramo to narediti, da tem našim pristašem damo ta spominček, ker so tako pač takrat navijali za nas. Govori tudi o vseh zaledjih tam, kaj se je dogajalo, kako so se konkurenti trudili, da bi nas ne onemogočili, kako so lobirali tudi pri organizatorju in tako naprej, kako smo, ne vem, se bali, kakšen rezultat smo dosegli, kako smo preračunavali vse rezultate, koliko je neke logistike potrebne in tako naprej. Skratka, zelo zanimivo branje, tako da tisti, ki jo bojo brali, rabijo si vzeti 3-4 ure časa, ker se knjigo se požre, ne? Tako da je zelo težko jo prekiniti, ampak se gre do konca. Ivo Boskarol verjame in dokazuje, da je električno letalstvo učinkovitejše od električnega cestnega prometa. Zato na tem področju z drznim pogledom stremi v prihodnost razvoja masovnega javnega transporta kot avtomatiziranega sistema. Veste, pri transportu je sicer pomembno, da je poceni, da je ne onesnažuje, vendar je zelo pomembna tudi komponenta hitrosti. Mi lahko gremo danes na Kitajsko tudi peš, sicer ne, ampak seveda cilj je, da pridemo tja čim prej. Zato smo tudi organizatorju tega tekmovanja vrli kost in smo en del te $1,300,000 vredne nagrade namenili za nov sklad, za naslednjo nagrado in sicer za nadzvočno električno letalo. Mi se zavedamo, da je komponenta hitrosti pomembna in prav zadovoljen sem, da se zdaj že dogajajo pogovori v to smer, da bo naslednji nasin izziv dejansko električno nadzvočno letalo. Kako in kdaj se bo to zgodilo, seveda v tem trenutku težko reči. Drugo pa, kar je pomembno, je to, da moramo se fokusirati dejansko na javni transport v velikih mestih. Ne. V velikih mestih imamo to težavo, da je treba zjutraj in opoldne prepeljati milijone ljudi iz predmestja v center in iz, ne vem, potem centra, potem nazaj. Obstoječi sistem sigurno ni pravi, ne, tudi se fokusira na množico ljudi, ne, na zadnji avtobus prepelje 40 ljudi, vlak prepelje nekaj 100 ljudi. Če pogledate malo bolj od blizu, sej nikdar dva zakonca ne gresta v isto službo, ampak gresta na druge konce mesta, ne, tudi dva sodelovca, ki sedista za isto mizo, ne gresta domov na isto mesto, ampak na različne konce, torej se treba fokusirati dejansko na vsakega samega posameznika, ne, in njega, ne vem, vzeti v 15. nadstropju v predmestju in ga dostaviti v center v 35. nadstropju. Ker danes to, tako kot je organiziran prevoz, da najprej 10 minut pešačiš do avtobusa, potem greš 15 minut z avtobusom, potem čakaš na podzemno, pol se dvakrat prestaviš, pol priješ v center mesta, pa čakaš dvigalo in tako naprej, to seveda v bodoče ne more biti rešitev. No, jaz temu ne bi rekel ravno, da bo to avion, dajva rajše reči, da bo to neka kapsula, ki te bo počakala pred oknom, v katero pač se boš usedel, jo bo sprogramiral, da zjutraj ob 15:08 pride po otroka, ga odpelje v vrtec in se vrne potem po očeta in tako naprej. Skratka, popolnoma avtomatiziran sistem, ki mora imeti seveda polhno varoval zaradi varnosti, ki mora imeti seveda tudi ogromno možnosti, ker mora leteti v lepem in slabem vremenu, ker mora biti popolnoma avtomatiziran, ker mora izredno hitro pospešiti, ker ne vem, na začetku se mora čisto ustaviti in potem zelo hitro pospešiti
praktično do hitrosti zvoka, da pride v nekaj minutah na destinacijo. Polno izzivov je, ampak mi se itak izzivov ne bojimo. Tako da sistem sigurno v tem trenutku mogoče meji na znanstveno fantastiko, ampak se tudi to, kar smo mi sedaj s tem štirisedežnim električnim letalom naredili, je bila pred 3 leti, ko smo ga zasnovali, čista znanstvena fantastika. Tako da James Bond še obstaja. Razvojne novitete z področja ultralahkega letalstva podjetje Pipistrel uvršča v sam vrh panoge letalske industrije. Zanimanje izkazujejo številni tuji inštituti in podjetja, med drugim je Ajdovščino obiskal tudi soustanovitelj in direktor podjetja Google, Larry Page. No, Larry Page, lastnik Googla, je zelo velik fan od Pipistrela. On je namreč tako podobno cepljen energetsko, če lahko temu rečem, tako kot jaz, razmišlja na isti način, da je rešitev v bodoče dejansko električni pogon na vseh področjih. Veste, v 2 minutah pade na zemljo toliko sončne energije, kot jo človeštvo potrebuje celo leto. Ne? In če bi to energijo, ki jo praktično zelo enostavno pretvoriti v električno energijo, ne, sistem, rečemo temu energetskega ali pa energijskega interneta, lahko preselili na neosončen del sveta in pač tam, kjer je energija potrebna, bi zelo hitro rešili vse energetske težave. No, tukaj zelo podobno razmišljamo, on se tudi udeležuje konferenc, kjer predavam, tako da je seznanjen zelo dobro s tem, kaj počnemo, ne nazadnje se usedel v avion in tudi nas prišel obiskati. Zdaj se bomo naslednjič spet zelo malo srečali, on tudi dela na teh področjih racionalne rabe energije, javnega električnega transporta, tako da kar nekaj, na nekih področjih delujemo podobno, usporedno in sem prepričan, da bomo tudi skupaj v bodočnosti še kakšno rekli. Drugače pa zelo prijeten možakar, ne glede na to, da je 17. najbogatejši človek na svetu, je preprost človek, ki se giblje v kratkih hlačah in noče nobene publicitete in tako naprej. Podjetje Pipistrel s svojim delovanjem in aktivnostmi na globalni ravni uvršča med največje slovenske izvoznike. Letala, ki jih podjetje izvaža v 60 držav sveta, imajo številne namembnosti uporabe, nepogrešljiva pa so predvsem na področjih, ki so nedostopna z avtomobili. Pipistrel je globalno podjetje in to, kar se nam očita, da se selimo v Italijo, ni res. Ne. Poglejte, vsa podjetja, ki delujejo globalno, imajo podružnice po celem svetu. Vse nobeden ne reče, da je Microsoft slovensko podjetje, če ima podružnico v Sloveniji. Prva dejansko podružnica je v Italiji, druga bo tudi, mislim, da je že v letošnjem letu začela nastajati v Azerbejdžanu, potem bo verjetno sledila Indija pa še kam. Enostavno, dan danes ta svet funkcionira tako, da v določenih državah so ali določene zakonske omejitve, ali določene, ne vem, uvozne omejitve, ali so določene ugodnosti, če je letalo lokalno tam izdelano. Tako da mi seveda se ne moremo ustrašiti določenih omejitev, ampak se jim moramo prilagajati. Cena je pač taka, kot je, vendar če se hočemo širiti, se moramo na tak način, da upoštevamo to, kar se po svetu dogaja. Veste, danes je zelo doskrat se srečam s tem pogledom na svet, da to, kar je Evropa, je standard. Ne? To je največja napaka, ki jo lahko človek naredi. Ne? To Evropa še zdaleč ni standard. To, kar je v Evropi standard, je lahko nekje drugje, ne samo drugače, ampak tudi prepovedano. Ne? Vendar, če ne greš po svetu, tega ne vidiš, tega ne poznaš in zaradi tega je ta naša oskost v Sloveniji seveda pogoj za, ali pa vzrok za marsikakšno napačno razumevanje podjetništva. Ne? Ker če primerjamo že eno Brazilijo z Slovenijo, tam postaviti, ne vem, stolpnico je dokumentacija manj kot tukaj, ne vem, narediti spremembo lokacijske dokumentacije in tako naprej. Tako da, ja, ta svet je, hvala Bogu, drugačen, je različen, ampak ga treba poznati in se mu prilagajati. Ja, mi prodajamo v 60 držav po svetu. V lanskem letu smo imeli 98,5% izvoza, praktično vse izvozimo izven Slovenije, več kot polovico izvozimo izven Evrope.
nič ne prodamo na te klasične trge, kot je bivša Jugoslavija in tako naprej. Tudi ti klasični evropski trgi, kot je Italija, Francija, Nemčija, niso naši ciljni trgi. Mi prodajamo zelo dosti v Južno Ameriko, Južno Afriko, daljni Bližnji vzhod, Kanado, Avstralijo, skratka trge, ki niso tako enostavni, vendar manj čutijo krizo kot prej navedene države. Zdaj verjetno v bodoče se bo zlasti v teh državah, kjer bomo imeli lokalno sestavo, se bo ta mogoče porazdelitev tega izvoza malo spremenila, vendar pa to ni nič hudega, če bo recimo zdaj nekaj let mogoče Indija na prvem mestu ali pol bo pa nekdo drugi. V sklopu poleta okoli sveta pilota Matevža Lenarčiča pa je Pipistrelovo letalo prvič pristalo tudi na Antarktiki. Namen projekta Green Light World Flight je preleteti svet na najbolj zeleni način z najmanjšo količino goriva doslej. No, v tem trenutku je Matevž Lenarčič že na polovici Tihega oceana. Preletel je tudi najdaljšo razdaljo z enomotornim letalom sploh, skoraj 4000 km. To je razdalja, ki jo tudi Airbus, če je popolnoma poln, ne more preleteti. In to s povprečno hitrostjo skoraj 300 na uro, s porabo 9 litrov na uro, ne, to je znanstvena fantastika za druge proizvajalce. Ja, mi smo letalo zasnovali tako, da lahko preleti 4500 km, da lahko gre na 10 000 metrov, ker bo šel tudi preko Monteveresta, da leti pri minus 50 pa pri plus 50 stopinjah. Skratka, letalo je namensko grejeno tako, da nima omejitev na zemeljski obli. Praktično lahko doseže vsak kotiček na zemeljski obli. Tudi kot prvo tako malo letalo je pristalo na Antarktiki. Tako da mislim, da bomo nekje tam nekje 25 ali 27 rekordov svetovnih potolkli s tem letom. Je pa seveda en tak projekt veliki izziv, poleg tega, da je zelo drag, je izziv za pilota, za logistiko. Vi morate vedeti, da v določenih državah po svetu praktično ali pa v teh prostranstvih ni nobenih meteoroloških napovedi, je zelo težko pridobiti kakršnekoli informacije, zato je letalo opremljeno tudi z inštrumenti, ki zaznavajo strele, ki zaznavajo nedihte, ki ga opozarjajo tudi na vremenske pogoje, ima vse vremenske radarje, tako da letalo je res dobro opremljeno za tak let, vendar je pa potrebna seveda še vedno človeška roka, ki se zna v pravem trenutku pravilno odločiti in to Matevž Lenarčič sigurno je. On je človek, ki nima osebnostnih težav 15 ur presedeti v kabini, praktično skor negiben, ne poslušati samo zvok motorja preko oceana. Nima psihičnih težav, on je nenazadnje ekstremni alpinist, je glaciolog, on je jamar in tako naprej. Čistih prav hard vegetarijanc, ne, tako da mislim, da je prava kombinacija z enim takim letalom in da verjetno tudi ne bo rekel še zadnje besede okrog tega. O pisanju svoje zgodbe o uspehu Ivo Boscarol tudi o izkušnjah s poslovnim okoljem v Sloveniji ter gospodarsko in politično klimo, ko gre za podjetja in blagovne znamke z dosežki svetovnega formata. Jaz pravim, da če nekdo nima ovir v glavah, potem gre preko vsakega zidu, ne? In bo še v najbolj neprijetnem podjetniškem okolju znal najdeti varianto, da bo uspešen. Seveda je treba se zavedati to, da so države, ki se svojega potencijala zavedajo malo bolj in nekatere malo manj. Ne? Jaz ne rečem, da slovenska država ne da nič za razvoj. Ne, ne nazadnje, kar nekaj razpisov, tudi mi smo bili na njih uspešni, vendar razlika je pa ta, da se zunaj fokusirajo na tiste, ki so dobri, pri nas se fokusiramo na vse enako. Ne, mi hočemo tudi v osnovni šoli imeti vse enako usposobljene, pa v podjetju vse enako dobre in tako naprej. Zunaj je pa to postavljeno na glavo in se fokusirajo samo na tiste, ki so najboljši, da bodo še boljši. Glejte, sej,
Mi smo trikrat dokazali, da smo dejansko na tem področju najboljši na svetu, najbolj eminentna ustanova nam je to podelila ta naziv. Ne? In vsaka normalna država bi se potrudila, da nam ne bi pustila živeti tako pravljice, kot jo živimo mi. Ne? Mi namreč lahko to našo pravljico živimo še 20 let s 70 ljudmi in vsi bomo zadovoljni. Ne? Vsaka v navednicah normalna država bi se potrudila, da nam nudi vse živo, da bi drugo leto imeli, ne vem, 1000 ali pa 2 ali pa čez 5000, 10000, 5 let 10000 zaposlenih. Ne? Vendar to očitno tega ne znamo pri nas narediti. Ne? Se fokusirati na tiste, ki imajo dejansko potencial. Vendar, če bi to naredili v sistemu, ki ga imamo sedaj, ne, potem bi seveda najprej protikorupcijska komisija skočila v zrak, če bi enemu podjetju ne, dali več kot drugim, verjetno bi moral takoj minister odstopiti in tako naprej. Vendar na tak način režemo tisto najboljše znanje, največje potencijale in tako naprej. Seveda nekateri ustrajamo tukaj, drugi pa gredo ven. Ne. Sej pogledajte, kaj se dogaja na IT področju. Ne. Se vsi tisti naši, bom rekel, glavni umi so šli v Silicijevo dolino in tam ne samo da teče, ampak skačejo, ker se v takem togem in rigidnem sistemu, kot je v Sloveniji, pač ne najdejo. Ne. To je tista razlika. Mi v Sloveniji živimo na enem samem naftnem vrelcu, vendar ga ne znamo izkoristiti. Če bi bila vizija Slovenije, ne, da stekleničimo vodo ne, na nacionalnem nivoju, potem po svetu ne bi pili Evijana, ne bi pili ne vem kaj, ampak bi lahko pili bistveno boljšo vodo, kot jo imajo Francozi, Italijani in tako naprej. A veste, sam pri nas, ne vem, Julijana, ne, čista voda izpod Karavank teče v kanal, v potok, ker se ne moremo zmeniti, ne, kdo bo imel koncesijo, kako se bo to delalo in tako naprej. Gledajte, mi imamo Kras, ki je edinstven praktično. Mi imamo Lipicanca, ki je tak brand, da bi drugi dali ne vem kaj za njega, pa se sploh ne moremo zmeniti, kdo bo vodil kobilarno, kaj bomo z nje naredili. Imamo Avsenika, paste, če bi ga imeli Američani, bi imeli leto golice, ne tedna golice. Ne. Mi se pa delamo norca, da ne vem, igra kravjo musko pa tako naprej. Veste, vse se začne in vse se konča pri blagovni znamki. Ženske boste to boljše vedele. Ne? Parfum lahko stane 3 evre ali pa 500 evrov. Ne? Sestavina za oba je 1,5 evra, sam pod enim je podpisan Gucci, pod drugim je bilo no name. In takih blagovnih znamk imamo v Sloveniji kar nekaj, vendar bi se jih morali zavedati. Najprej bi morali biti ponosni na to, da smo Slovenci, tako kot so Francozi, ker so Napoleoni prvi, od prvega do zadnjega so vsi Napoleoni v Franciji, ne? Ker rečejo, če je nekdo naredil, smo mi naredili. Ne? Pre nas je pa tako, da če nekdo nekaj naredi, rečejo, glej ga ven se meče, nažalost.